Hvala, jaz sem Žiga. Zdaj, glede Interja ne vem, no. Baje bi zdaj mogel za Maribor začeti navijati. Tablico še imam ljubljansko, zdaj ne vem, kaj naj s to tablico, ampak jebi ga. We said that I'm going to do this in English. Does anybody speak just English and not Slovene? Can I do this in Slovene? Or do all of you understand Slovene? Yeah? Okay, cool. Pol bom v slovenščini, ker pač ne. Mal bolj obvious. Jaz bom danes govoril o tem, kako je naša ekipa zgradila en produkt in ga launchala na ProductHuntu. In rad bi vam povedal, zakaj smo se za to odločili, kaj je sploh bil cel potek in kak je proces tega, da launchaš nekaj na ProductHuntu, zato ker je pametno in to lahko naredite tudi vi. Zdaj preden deep dive-amo sploh v ta nek proces, kako smo mi to naredili, je verjetno pametno, da odgovorim na tri stvari iz tega naslova, se pravi, kdo smo mi, kaj je we, kaj je ProductAI in kaj je ProductHunt. Pa začnimo na začetku. Kaj smo mi oziroma what are we? Smo Žiga, Marko in Aljoša in smo trije, pa ne vem, pač ljudje nas kličajo entrepreneurji, eni programeri, eni oni čudni IT ljudje, v bistvu smo malo nori, ker pač delamo to, kar delamo, ampak če nas najdete v profesionalnem svetu, nas ponavadi najdete pod enem izmed teh treh logotipov, ali smo Shape, ali smo Pablu, ali smo ProductAI po novem. Pa ne samo zato, ker je moderno. Pa začnimo pač pri prvem logotipu, pri Shape-u. V bistvu izbiramo founderje iz celega sveta in jim pomagamo graditi na njihovi viziji. Zdaj, kaj te vizije so, je seveda zelo odvisno od founderja. Po eni strani olajšamo ljudem plačevanje parkirnin v velikih mestih, po drugi strani dostavljamo legalni kanabis na njihov doorstep ali jim pomagamo najeti handymana, da jim popravi pipo v kopalnici, ki teče. Vse to začeli smo pri VR-u, šli čez cel blockchain craze, čez AI, čez vse to. Shape je naš playground, v katerem se igramo in razvijamo ideje. In ugotovili smo, da nam ni tako zelo pomembno delati za druge ljudi, kot nam je pomembno razvijati nekaj svojega. Zato smo na vrhu korone, takrat, ko se je vse skupaj začelo, razvili sistem za livestream shopping. Povezali smo več kot 1000 različnih kupcev z več kot 100 independent sellerjev, ki so prodajali vintage kose oblačil na live streamu. To je v bistvu izgledalo kot nekakšna modna brv, če si predstavljate telefon na koncu, podobno kot ta rumen tam na koncu zdaj. In tu so se pač punce in fantje sprehajali, si probavali različne obleke, medtem ko so ljudje to, kar so videli, lahko tudi direktno kupili na streamu, to potem dobili domov. Zdaj, ker je to bilo pravi čas na pravem mestu, kot pač vedno vsi VC-ji trobijo, smo jih tudi mi ujeli in to je bil naš prvi VC-backed startup, ki pa je nažalost ugasnil s koncem korone iz seveda skupka različnih razlogov, ampak eden izmed njih je dejansko bil to, da ljudje hočejo iti ven in več nočejo gledati streamov in mi več nočemo delati streamov. Tako da v bistvu smo potem to zgodbo nekako sam setali. Ampak iz te zgodbe se je rodilo ogromno enih poznanstev. Po eni strani iz high profile finančnega sveta, po drugi strani pa e-commerce podjetij, s katerimi smo probali ugotavljati, kaj so v bistvu njihovi struggli vsakodnevni. In ker smo začeli pri video, smo ugotovili, da je to content creation. In to ni bil samo video, ugotovili smo, da e-commerce podjetje v bistvu kar precej trpijo, ko slikajo svoje produktne fotografije. Zato, ker je to drago, zato, ker je ful časa, ker moraš najeti studio, moraš najeti fotografa, vse to. In zato smo zdaj končno prišli do tretje točke, kaj je ProductAI, oziroma to je druga točka. ProductAI je naš novi venture in pri ProductAI pomagamo e-commerce kompanijem showcaseati svoje produkte, se pravi predstaviti svoje produkte kjerkoli želijo, v kateremkoli environmentu, v kateremkoli času, iz svojega laptopa ali telefona. In ker slike povejo več kot 1000 besed, to v bistvu delamo. Podjetja naložijo karkoli prodajajo in si izberejo template ali napišejo samostojnega. Mi delamo malo bolj sofisticiran blending, tako nam uspe metati sence ali delati vodne valove, whatever, okrog produkta, ki ga ljudje naložijo. In ker je ta naš nov venture ratov
smo šli, v bistvu smo šli skozi cel ta proces prototipiranja, potem validiranja na trgu, ko moraš pač malo pogledati, če to sploh koga zanima. In ko so nam prvi ljudje začeli plačevati za to storitev, smo rekli, ok, mi moramo narediti eno malo boljšo verzijo in to nekaj launchati. In ker nam je dejansko ves marketing denar zmanjkal pri prejšnjem venture-ju, smo začeli na nuli. In ko začneš na nuli, pač moraš malo hekati. In smo začeli ground hekati, to pa pač malo se prodajaš po internetu za lajke, kar pa je v bistvu precej bolj satisfying na koncu, kot pa plačevanje za oglasni prostor. In ProductHunt je v bistvu ena stvar, ki jo je Marko odkril eno popovdne in pravi, ej, guys, jaz da grem na dopust, ampak pol po mojem dopustu pa dajmo tokle lančati, bom jaz naredil en spisek stvari, ki jih moramo narediti, in bomo pač to tako malo on the sidelines delali, razvijamo produkt naprej, ampak potem launchamo na ProductHuntu. Smo rekli, ok, cool, in smo se spravili na to, da bomo launchali na ProductHuntu. In zdaj sploh, kaj sploh je ProductHunt? Jaz sem se za to vprašanje posvetoval z mesajo interneta, z človekom, ki ve vse in ki je vse prebral, Mr. Chat. In sem ga vprašal, explain to me what ProductHunt is in one tweet. In mu tukaj prebral v angleščini, ProductHunt is a website where makers showcase new products, tech creations and software tools, getting feedback and visibility from an engaged community of early adopters and tech enthusiasts. Hashtag innovation hub, hashtag tech trends. Ja, pač zdaj te neke človeške pameti ali pa nekega modernizma še nima, ampak v bistvu bi lahko napisal kar celo predstavitev. ProductHunt je točno to, je v bistvu nek glorified gamified sistem, eno socialno omrežje, kjer se ljudje, kot sem jaz in mogoče tudi kdo izmed vas, najde in v bistvu bodri eden drugega. Ampak kaj je v bistvu najboljša točka ProductHunta je pa tole. ProductHunt ima ogromen newsletter. Ta newsletter po nekaterih podatkih šteje pol milijona ljudi, po nekaterih podatkih milijon ljudi, ampak either or, se pač pol milijona je ful ljudi. In ideja je, da prideš med top 10 startupov dneva, bom o tem malo več kasneje, in potem pol milijona ljudi dobi link do tvoje firme, do tvojega produkta, direktno v njihov inbox, zastojn, če seveda to narediš tako, kot moraš narediti. In kako za to moraš narediti? V bistvu, ne vem, zdaj pač ta recept verjetno varira. Jaz vam bom v naslednjih nekaj slajdih pokazal, kako smo to naredili mi. Postavili smo si OK KPI-je in jih podrli, tako da načeloma smo bili uspešni. Lahko to vzamete tudi za how to do it right. Naš prvi cilj, pa res nismo tako fej strukturirano podjetje, kot to tu zgleda, ampak naš prvi cilj je bil res, da definiramo jasne cilje, kaj sploh želimo s tem launchem doseči. Prva zadeva je bila, kako v bistvu priti na ta newsletter, o katerem sem govoril prej. Druga zadeva je, da ustvarimo malo boljšo prezenco na search engine, se pravi na Google. Zdaj, search engine optimization, verjetno večina poznate, kaj to pomeni. Če nekdo išče produktna fotografija v New Yorku, jaz želim, da moj page, moj AI sistem pride takoj pod tiste reklame. Če nekdo išče, jaz želim nove produktne fotografije za moj parfum, spet želim, da je produkt AI čim više, da klikne na to, da potem začne uporabljati našo storitev ali jo vsaj proba. Zato je tudi ime v bistvu malo bolj porinjeno v to smer, ker je že avtomatsko keyword, ki ga Google malo boljše kotira. In ko ti stran, kot je ProductHunt, objavi tvoj link, ProductHunt, ki ima milijone uporabnikov dnevno, objavi tvoj link na svojem omrežju, potem te v bistvu Google porine še više. Tako da to je bil nek byproduct tega launcha. Tretja neka gold star metrika, ki pa je žal nismo dosegli, ampak je z namenom tako nastavljena, je pa da ratamo v bistvu product of the day in smo prvi in potem pa vsi hočejo to probati. Kot vsaka druga gamificirana platforma, to je v bistvu en navaden game, kjer so točke in upvoti in daily streaky vse in te kotirajo zelo visoko in te probajo pač poriniti čim dlje kot gre. Zato smo se odločili, da se tega launcha lotimo en mesec prej. Zdaj, seveda, to je samo marketing effort. Cela tehnologija, ki stoji za tem, se je razvijala skozi dlje časa in seveda sporedno ob tem mesecu, ampak en mesec prej smo se vsi naredili račune
In začeli veselo odgovarjati in komentirati na poste in smo se networkali. Zdaj, pač enim ljudem je to super, enim malo manj, se pa navadiš in rata precej kul. Spoznaš kar nekaj ljudi. Zdaj, ena pomembna stvar je, da te ljudi tudi probaš najti potem na LinkedInu ali se z njimi povezati na Twitterju, kaj podobnega, in tako v bistvu ustvarjaš to mrežo in ta nek navidezni, ampak tudi kar pravi hype, da potem launchaš svoj produkt ne v vakumu. Pomembno je, da svoje ljudi, ki s tabo delajo to podjetje asajnaš kot makerje znotraj te platforme, predvsem zato, da dobijo en tak lep batch ob strani in v bistvu potem vsi, ki najdejo ta profil, rečejo, aha, ok, ta človek pa bo zdaj launchal ProductAI in ta ProductAI je potem der. To zdaj vsi, ki razmišljate o tem, da bi se lotili te zadeve, Night Hunter je precej cool. Zdaj, Hunteri so v bistvu influencerji na ProductHuntu in pomagajo ti tako, da se subscribajo na tvoj launch, na tvoje podjetje in v bistvu enkrat tweetnejo o tem in svojih 15,000 folka potegnejo za sabo. Se pravi, fajn je, da je ta Hunter nekdo, ki je naredil že več successful launchov, da ga ta community pozna in mu zaupa in nekdo, ki ima seveda ogromno followerjev. Zdaj, mi tega Hunterja nismo dobili, ker ga osebno nismo poznali, plačati pa ga seveda nismo mogli, zato je to samo nek piece of advice, ne pa preverjena taktika. Tako kot vse ostale zadeve, vsi ostali launchi, vsi ostali marketing efforti, rabijo pač nek marketing material, seveda logo in vse te zadeve že itak imaš odprej, če delaš nek produkt, narediš kratki description, tagline, narediš fotke, zelo pomemben je video, tu lahko priporočam eno aplikacijo Loom, se v bistvu sedeš pred ekran, snemaš ekran in sebe, nekaj lepega poveš zraven in ljudje imajo takoj feeling, da to v bistvu ti delaš izključno za njih in so malo bolj povezani s tvojim produktom. Zdaj, pred samim launchom, podobno kot sem omenjal že prej, glede tega networkinga, vse te vezi, ki sem jih v bistvu spletil v zadnjem mesecu, jih pred launchom, dva tedna prej začneš malo segrevati in pač rečeš, ok, zdaj pa, mi smo zdaj v bistvu to launchali, ampak je še malo under the radar, pišeš po LinkedInu, po raznih Reddit grupah, po LinkedIn grupah. LinkedIn grupe dejansko performajo precej dobro, tudi Facebook grupe so ok, ampak imaš mogoče malo starejši folk tam, zdaj odvisno, kaj je tvoja ciljna skupina, odvisno, kaj prodajaš. Zelo pomembno je, da ljudem daš nek občutek pomembnosti, več vrednosti, zato smo mi generirali specifično kodo za ProductHunter, je ProductHunt, mislim, da je bilo early adapter ali nekaj takega, ampak pač figure something out, daj neko lepo ime in pač ljudem oglašuj, da so oni pomembni in da dobijo to kodo, če bodo v bistvu s tabo na ta launch day. Zelo pomembno je tudi, da daš ProductHunt badge na tvojo stran, na tvoj landing. Vsi, ki delajo v tem svetu, vsi, ki delamo v tem svetu, verjetno poznamo vsaj eno izmed takih platform. Zdaj, ali je to ProductHunt, ali je to Y Combinator, Launchpad, nekaj takega, pač nima veze, to ti da nek recognition, da je tvoj produkt vreden tega, da ga probaš, da ga ogledaš in da klikneš tam I want you to notify me about ProductAI launch. Potem pride pre-launch situacija, recimo temu, seveda moraš schedulati nek datum. Zdaj pri datumu je tak, med weekdayi je več trafika, med weekendi je manj konkurence. To je dejansko res, pač konkurenca, ljudje ponavadi lančajo ponedeljek, torek, pridejo polni elana v službo, rečejo, ok, let's do this. Med weekendi je to bolj tako, ampak se lahko tudi izenači, ker je pač trafika pol toliko manj, da nima toliko veze. Mi smo lančali v četrtek, bilo je cool, no? ni bilo takega problema. Ta drugi del, ta offer del, tule vidite offer od Markota, zdaj, mogoče se zdi malo dolg, ampak pomembno je, da nekak zaobjameš vse te stvari in jih zaobjameš v prvem komentarju tega launcha, zato ker tako nekak kick-offaš to debato in potem ljudje se malo piknejo v to, kaj so zdaj ki featuri, zakaj to stane toliko in ne toliko, zakaj dobimo samo en mesec, ne dva meseca, to je vse cool. Vse je treba odgovoriti, vse je treba upvotati, feed je algoritem, ker več stvari klikneš,
bolj te ProductHunt porine naprej, večkrat te suggesta, več imaš možnosti, da dobiš več upvotov. In pri vseh teh famoznih pripravah se igre začnejo. Zdaj, kako smo se v bistvu mi lotili tega launch daya? Zdaj, te vse priprave so v bistvu potekale doma na kouču, malo komentiraš, malo gledaš po appu, malo objavljaš, malo pišeš tu, malo pišeš tam, malo poveš friendom iz te firme, malo friendom iz one firme, daj ti to šeraj na vašem Slacku in tak naprej. Tisti dan, ko pač je launch traja 24 ur, dobiš vse notification, it's your launch day, you're going to be a millionaire, vse to. Mi smo se dobili pisarni, ker je cool, pač nabaviš par rogličkov, malo kavice, tako 12-ih že kapirček spiješ, tako da je malo vse skupaj v easy. Ampak ja, pomembno je vse za nas bilo to, da smo bili skupaj in smo res imeli jasen fokus, kaj zdaj narediti. Mogoče bi to peto točko mogel dati na drugo, zato ker pač go crazy. Mi smo ponavadi imamo nek konsens med nami tremi, se za določene stvari menimo, bomo to objavili tu, bomo to naredili tam. Tu ni tega, tu pač greš, tu pač gas pa duge luči. Pišeš vse posod, kaj delaš, zakaj delaš, na kak način delaš, rabimo tvoj upvote, rabimo tvoj komentar. V bistvu je Face podobno kot Battle of the Bands. Jaz se spomnim, v srednji šoli sem imel en, totalno random intermeco, ampak v srednji šoli sem imel en band in smo igrali na štuku mariborskem dejansko. In je bilo isto, pač bilo je 10 bandov, zdaj pa kdo dobi več lajkov na Facebooku, tisti lahko igra na štuku. Full nice nagrada, full beden proces, zelo podobno. Proces si moraš narediti, da je fun, ampak drugače, kaj je bila velika prednost, je to, da daš se naprej, rečeš, jaz sem zdaj to naredil in dejansko sem pisal tudi kontaktom, ki jim sicer mogoče ne bi. To so kontakti, mogoče že malo napol mrtvi kontakti iz prejšnjih firm ali pa neka e-commerce podjetja, s katerimi trenutno ne delamo, pa bi si mogoče želeli, ampak nismo našli pravega entry pointa. Eto ti entry point. Pač rečeš, glej, mi smo glih to launchali, probajte, en mesec imate za stojn, ful je easy, tam samo like stisnite. In je šlo kar v redu. Fajn je, da obstajajo na tem ProductHuntu obstajajo ljudje, ki v bistvu želijo biti reach outani in imajo mailing listo, kjer je lahko pošleš, ej, like for like, follow for follow in dejansko to naredijo in je cool, ker ti pač nabijajo ta score malo više. Face pomembno je vsaj za nas bilo, da smo uporabili tudi bazo naših trenutnih obstoječih uporabnikov. Skozi prototip smo jih nabrali recimo tam 400 ljudi, ki so dejansko bili subskrajbani na našo storitev, ampak so pol ali nehali biti subskrajbani ali so odločili za konkurenco, karkoli takega in smo jim malo samo refreshali spomen. We still here, we still got it, to je zdaj nova zadeva, probajte. V bistvu je kar 70% folka prišlo nazaj obstoječih uporabnikov, vse probati. Kaj smo naredili. Zdaj, v luči vsega tega, landing page mora res biti brez napak. Zdaj, vem, da je to mogoče malo taka zadeva, ampak imaš 24 ur placa, da nekaj narediš zdaj iz tega enomesečnega efforta. Fajn je, da ti pol dela gub za order, ne? Ali pa fajn je, da se ti page naloada 12 sekund. Fajn je tudi, da ne pozabiš dati not Google analitike, ker če jo pozabiš, pol v bistvu ne veš, kaj si naredil, ne veš, če je bilo uspešno ali neuspešno. Tako da landing page, samo landing page mora delati. Tu če app crkne, it's ok, imate userje, imate vse ostalo, v redu je, landing mora delati, ker je okno v tvoj app. Mi smo bili deseti in ker nam je uspelo priti na deseto mesto, smo za las ujeli tisto zadnjo bilko in smo prišli v bistvu v newsletter of the day. Zanimivo je, ker se prvi dan ni dogajalo praktično nič, potem pa drug dan, ko je newsletter dejansko hitnil the streets, smo bili tu na gramofonotekinem block partyju in je pač telefon je čist popizil, Slack je znorel, ker imamo pač te notifikacije nastavljene skozi appear not v Slack, samo ding, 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 subscribe. In je bilo ful fajn, no, to je. Zato sem danes tukaj, zato ker sem vam v bistvu hotel povedati, da zelo malo efforta in praktično nič denarja, če izvzameš čas, ki ga vložiš notri, ker vem, da ni zanemarljiv, ampak still, lahko priješ do rezultatov, ki ti ena boostne moralo v podjetju, ker dva meseca gradiš nekaj vakumu, imaš neke early adapterje, težko je, ne veš, če delaš pravo, pol nekomu pokažeš, ti reče, to je drag, drugemu pokažeš, ti reče, wow, to je amazing, spet ne veš, kje si. In taki moral boosteri, ko dobiš 1500 userjev v enem dnevu, ki se jih polovica subscriba in pač plačajo nekaj malega, ti da moral boost, da delaš to naprej.
hkrati te porine v neko okolje, kjer tudi večje stranke, enterprise stranke vidijo, ok, ti ljudje so že nekaj naredili, imajo nek track record, zato ker enterprise podjetjem se ponavadi ne da, startupi, pač ne da se jim. Jaz vedno, ko se z njimi pogovarjam, so enostavno vprašanje, have you launched yet, how many people are using it, is it stable? To je vse, kar njih zanima, ker če pač ni stable, pol se njim ne da. Razumljivo se, tudi meni se verjetno ne bi. In zato se splača, zaradi tega 10. mesta se splača priti na Product of the Day. Če vam rata priča na Product of the Week, potem gre to še na večjo bazo in je vaše podjetje še uspešnejše. Ampak ja, to je to. To je v bistvu naša zgodba o nekem polovičnem uspehu launcha, zato ker jaz vedno zagovarjam, da launch nikoli ni en, ampak jih je nešteto. V bistvu vsak mesec v startup podjetju je nov launch in nov začetek nečesa novega. In to smo mi, ProductAI.photo, lahko nas probate. Sem pa jaz vedno odprt za kakve debate, če ima kdo kakva druga vprašanja. Hvala. Kak je bil long tail tega? Prepočim, to si se zgodilo na dan launcha, da na ProductHuntu je kar tisti long tail tega engagementa, še mogoče reči, kot pa tisti specifični dan. Ja, lepo. V bistvu, škoda, da sem to pozval povedati, hvala za vprašanje. Še kar traja. Zdaj malo se meša ta situacija z trenutnimi efforti, ki jih delamo v marketingu, tako da ga je težko odkriti, ampak spike je ogromen, spike je pač gre v nebo, ampak long tail je pa sigurno traja še vsaj mesec, predvsem ne toliko zaradi ProductHunta, kot zaradi teh effortov, ki jih delaš tisti mesec. LinkedIn skupine, Facebook skupine, Reddit, vsake toliko se kakšna čudna objava prime in skoči na nek subreddit naprej. Tu če te nekdo disna, vseeno ljudje probajo. In v bistvu zaradi teh tvojih effortov si lahko ta long tail raztegneš, po mojem še gladko čez mesec. Zanima, samo pač, kako se točno slovno, kako se to gledaš 14. ure, oziroma, kakri uri ste, to spravljali pa? Product Hunt deluje, ja, ima v bistvu pomen, zato ker to je svetovna platforma in ljudje se zbudijo v različnih urah. Zdaj, lepo je, to traja v bistvu 24 ur traja to glasovanje, ta voting sistem. Po naši uri se to začne ob 9. zjutraj in se konča naslednji dan ob 9. zjutraj. Tako da mi, ko smo pač v polnoči pili pir, smo naredili še zadnje upvote, ampak pol več nismo tega delali. Pol so se Američani komaj zbudili. Tako da v bistvu ti moraš svojo polovico dneva narediti vse, kar lahko. Zdaj, lahko tudi ne spiš, lahko tudi, ne vem, pač imaš neko farmo v Indiji, ki ti klika te zadeve. I don't know. Ampak ja, traja 24 ur, datumi so setani na Pacific Time, ameriški. To verjetno se back-end developerjem ni dalo teh časovnih zamikov pisati, no, to pa so naredili. Halas. Ok. Še kdo kaj? Kaj bi naredil drugače, če bi še enkrat launchal? Mogoče bi probal še malo več nekih poznanstev, takih malo bolj močnih, tudi iz slovenskega podjetniškega sveta, mogoče malo potegniti ven pa reči, ej, zato ker jaz sem zadnji dan na LinkedInu napadal neke ljudi, ki sem pred 5 leti delal z njimi in so vmeže naredili 5 firm in smo se malo rešli. Če to pač narediš malo prej, da te neke kontakte oživiš in rečeš, gledaj, malo rabim pomoč, tvoje firme, pa ti imaš 200 ljudi zaposlenih, pač da je tako malo, ne. Mogoče to, mogoče da malo bolj narediš nek korak naprej, malo prej. Koliko takih cold outreach, ali pa 7 cold outreachov ste pa naredili? Po moje 150 each. Ja? Na osebo ali vse? Ja, vsak. Po moje vsak, pač recimo, če smo bili 3, smo sigurno hitnili tako po 150 ljudi, plus naša baza, 600-ih nekaj takega je bila takrat, plus tistih 100 support makerjev, ki smo jih našli na Redditu. Z direktno prošnjo? Ja, zelo, zelo jasna prošnja. Hey, we did this in order for you to help us. Dvopiče, ena, pika, upvote, dva, pika, comment, thank you, love you, bye. Zelo, zelo jasno link, brez
rainbows and butterflies don't work. To so zasedeni ljudje, jaz sploh ne berem cold mailov, če ni en stavek. Tako da pač daš manj stavek. Sem vprašal je glede samega produkta, ampak se pogovarjali o ProductHunt. Torej, jaz pa razumem, ljudje naložijo smike, oziroma naložijo pač torej nekaj rendanje svojih produktov in pač potem so neki preseti in ljudi torej zgenerirate, dodate skozi pač pale svoje mašino. Pa imate verjetno, kaj je še to, recimo, kaj je vaša razlika v primerjavi z nekimi drugimi posledičnimi rešitvami? Ja, prav si gotovi, v bistvu ti zdaj lahko naložiš tudi tole fotko, naprimer, ne? Potem se s tem samo gotovi, kaj je stvar, ki je in fokus, podriš vse od zadej in v bistvu to potem s praznenim ozadjem pošlje v našo mašino. Zdaj, naša mašina bazira na Stable Diffusionu, kar je open source in zakaj konkurenčno prednost pred Midjourneyem, ki po nekih podatkih tudi dela na Stable Diffusionu ali pa Dalijem, to so zdaj tak nidi gridis, tu je bolj pomembno, kakve modele imaš in s kakimi modeli delaš, kaj je tvoj dataset na koncu koncev. In zdaj, kot lahko vidiš, mi trenutno delamo precej za simple objekti, zvočniki, parfumi, škatlice, to deluje super, zato ker so naši modeli trenutno dotrenirani predvsem na takih zadevah. In kaj je mogoče posebnost pred konkurenco, ki dela točno to, ki dela produktne fotke, mi nismo background replacer tool. Se pravi, mi ne vzamemo fotke, pa damo zari drugi fotko, pa zalepimo skup. Mi v bistvu delamo in-painting, kar pomeni, da ugotovimo, kaj sploh je na sliki, potem pa zrenderiramo ozadje glede na to, kaj je na sliki. Zato imaš lahko tele zadeve tu okrog, ki se točno skladajo, zato imaš lahko odsev, ki je v bistvu enak kot prstan, ali pa sence, naprimer tele škatle, zato ker se sistem zaveda, kaj si dal not, proba ugotoviti, kaj to je in potem v bistvu oriše vse okrog, tudi prilagodi barve, da ni zdaj eno modro, eno pa rumeno. Pa tale model vaš ste pač pritrejnali z nekimi obstoječnimi fotkami ali ste sami raziskovali pa nekaj pote? V bistvu oboje. Zdaj vzeli smo en fine-tunan Stable Diffusion model, ki je open source in zdaj v bistvu na njen s pomočjo Lore pa Dreambooota fine-tunamo mi na naših fotkah, pač iščemo stile na Pinterestu, naprimer zdaj za Božič dobesedno napišeš Christmas v Pinterest, potegneš dol foto, jih daš na 512x512, porineš not, do Christmas, veš, in pač i das Christmas, ne. Malo je black box, ampak Na to smo v bistvu v firmi kar ponosni, da imamo custom pipeline, da nimamo OpenAI-evega API-a, nič proti, ampak na specifičnih use case-ih, predvsem zdaj, ko se pogovarjamo z večjimi enterprise podjetji, ne zanima jih. Veš, ali either it's perfect or it's not, jih tudi cena toliko ne zanima, seveda ti zbijajo cent po cent, ampak veš, oni počujejo trenutno 5000 evrov na dan za fotografa. Pač it's a lot, ne. Zdaj, če mu ti daš za 500 na mesec, pa za par fotk, je to dosti boljše, če je rezultat pravi. Če ni rezultat pravi, they don't care. Zadeva je za life, ne, ta naš, kaj je možno tu za en slikat, eno stvar, pa da pont pa rima, zate. Ti je benti. Bi bilo, ja. Bi bilo možno, čak bom. Mislim, zanima, ne? Ne, zanima, če spok dela na iOS-u. To je danes pač šlo gor malo, verzija. Launch fast, iterate often, pa to. Čakaj. Da vidim. Sem, da si mirrorom skrim. To bi se v bistvu lahko pripravil, ne? To bi bilo smart. Najboljš pa debankiraš živo, ne? Jo. Sačuvaj me, Bože. Čekaj. Veš kaj, bom kar tak. Create. To se lahko da časa lauda. Landing se ne sme. To se lahko. Evo, to je zdaj pač moj desni akaunt.
tak zgleda interfejs. Tule imaš produkte, ki jih naložiš. Zdaj jaz bom trenutno zbran ta Gucciov parfum. Tule imaš različne template. In zdaj, na primer, da izbereš magenta splash, ki sicer našemu dizajneru ni všeč, ker je a bit much, ampak jaz nisem dizajner, tako da je to morali. Na desni strani imaš zdaj izbran produkt, ki si ga zbral. Zdaj, lahko bi ga tudi poslikal, ampak you get the message. In daš bistvo generate. Zdaj zna biti, da bo to malo trajalo, zato ker je cold boot sistema na replicatu in ko ga za ljudje ne uporabljajo nekaj časa, potem on v bistvu malo gre spat in rabi 3 minute, da se znova zalofa. Stari Mercedes. Ampak najbolje se je že. In za v bistvu dobiš tako fotko. In še eno različico zelo podobne fotke. Zdaj imaš tu v bistvu spet druge template in lahko rečeš, ok, zdaj bi pa imel kaktus and sand in daš generate in imaš nekaj drugega. Se jaz bi rad to naredil tudi s tem. To je sicer da mi pa ta format, ta heights format zna biti malo jebo. Kako pa vas slike tudi predel? Ja. Ne, trenutno imamo JPEG pa PNG, ampak gledaj, če se subscribeš na Enterprise paket, ne, imaš v celi imaš direkten pogovor z ekipo, izrazi željo, dobiš RAW format. Kome čak? There you go. Zdaj, tole je direktno ven z mašine pride 768x512. I know, I understand, not enough. Ampak tu imaš download to 4K in zdaj klikneš to in zato mi spet pošljemo v mašino, da to se skupaj upscala in potem, ko čez 10 sekund to upscala, ti avtomatsko potegne v bistvu dol 4K resolucijo. Ampak zdaj gremo up to 4K, dlje ne gremo trenutno. To se načina fotka to uporabljajo za social media, ne? Zdaj. Tako, zdaj zanimivo, ker je največji, zdaj ko smo lančili, v bistvu največja zadeva, ki so ljudi hoteli imeti, je aspect ratio changer. To, kar je meni bilo, veš, pač, če bi vakumu razvijal, ne bi ljudi vprašal, ne bi tega nikoli dodal. Zdaj pa mi bi enkrat ena, mi bi banner size, mi bi to, mi bi ono. No problem. Pač. To je zelo pomembno za ad-ad-ad, ja. Tako. In zdaj tule je gor, kje si zdaj miška? Tule, vidiš, je zaklenjeno trenutno, pa se tako malo vigla, ampak to bo delalo, recimo naslednji teden. In tam bo aspect ratio changer in take zadeve. Verjetno poslanjen gumb in bo eksportalo tako je vse formato. Tako, v bistvu bo že lahko generiral v drugem, to se še malo odločamo, če bo že generiral v drugem formatu, pač ena in potem upscalal tisto, ali bomo kasneje delali tisti Photoshop magic, ko bomo outpaintali slike. To bomo še videli, to še pač. Lahko da ful kakaj prompte tu note za slike? Ja, imaš custom. In imaš, where do you want to see this item, what do you want to hide, v bistvu prompt pa negative prompt, tako v AI talk lingu. In lahko v bistvu napišeš, te custom je včasih malo tak, black box. On the sand, people. In bi to tudi moglo delati. Zdaj pa jaz to sliko probam spraviti sem čez. Ker bi lahko tudi naredil, da ga drži, ali to pa ne? To pa je zdaj v bistvu naslednja stvar in to je naš največji premis, ki ga imamo za Q1 24. Mi bi radi tako malo hudomušno zamenjali user-generated content, čist. Tako da je v bistvu ti rekel, jaz bi imel 10 ljudi, takih, ki držijo te moje produkte. Imamo že neke prototipe, zdaj na slajdih sem imel tisto roko pobarvano, to je zdaj prvi poskus naše mašine, kako zgenerira prste, da niso pohabljeni, kar je pač, to je kar jeba, to drugače pač prsti, ne delajo. No, to je zdaj sand, kao. Glej, tu pa tam, kaj posedje. Infrastrukturo lopate na svojih vlastnih serverih ali imate kakšne AWS oziroma kateriših kontrolerih? Mislim, kiš nimam svojih, če to misliš, to pač ne. Laufamo na Replicate. Replicate je ena storitev, ki je v bistvu vmesna med AWS-em pa med tabo. Ti ful olajša
zadeve lahko modele direktno daješ gor, imajo tudi huke, da ti pošljajo potem sliko nazaj. Ampak je pa kar nas, mi se zbiramo grafike, mi rečemo, ni API, ne plačujemo OpenAI-ju za sekunde, plačujemo v bistvu svojemu serverju na cloudu za sekunde. Kako ste handali, ker si rekel, da ProductHunt ste imeli en mesec pripravljeno? Kako ste osetali par postplompe, če bi tam pač ne vem, če bi najmo best case scenario, da bi prišlo 100,000 ljudi, pa bi bilo res bolano, kako bi to izpravljeno? I don't know. Ano, to bi bil tak malo shitstorm, no. Pač offsetali smo tako, da smo nastavili limiterje na serverje, ono res hard limiti, če gre čez 100, pač ne, nehaj. Ampak to je bolj varovalka za nas, kot pa ne. Zdaj, kar smo naredili, je to, da smo dali en mesec free trial. Nismo tega sprogramirali zaradi pomanjkanja časa, ampak napisali smo v ponudbo, da imajo 300 renderjev ali 200 renderjev po ceni. In če bi pač en človek šel crazy, bi mu pač, veš, ročno bi mu svičnili, bi mu rekli, da moraš plačati, ne moreš plačati. Fotka nas postane nek en cent, nekaj takega, tako da ni grozno, veš, ni zdaj tak, da bi, če bi nekdo 100,000 fotk zgeneriral, ja, ok, we'd have a little bit of a problem, ampak, ali pa milijon, ne, pač boš eventi. Kako imate subscription? Subscription je, zdaj, če se greš ti subscribat, imaš 5 dni za stojn, pol imaš pa $5.99 za pač to basic verzijo, s kjer se lahko igraš, nimaš nobenih custom presetov, pa te aspect ratio zadeve bodo zaklenjene. Enterprise paket je pa $499. Tisto je pa targetirano direktno na e-commerce podjetja in bomo imeli tudi integracijo s Shopifyem. Zdaj, ideja je za tebe kot za e-commerce lorda, da v bistvu rečeš na pijači, jaz bi rad imel zimsko pravljico, zdaj. Ej, daj mi zimsko pravljico, zdaj. In v bistvu dobiš zimsko pravljico, zdaj. Vse stvari ti zamenjamo direktno iz Shopify-a, jih prenesemo k nam, zgeneriramo zimsko pravljico, damo nazaj na Shopify. Krispnes. To je že zadnje, ne? Prosim? To je že zadnje, ne, za Shopify-a? Ne, to je zdaj, okay. To je zdaj in the works naslednji mesec. Okay. Imamo prve enterprise stranke, in v bistvu smo začeli z njimi delati zdaj na private presetih, to je prvi premis za njih, drugi premis je pa Shopify, WooCommerce, Etsy, pač vse te integracije. Še vedno ti nisem pokazal, kako je pivo, ne? Zdaj se crknimo. Vidiš to? Veš kaj, malo me skrbi? Da ne bo delal. Lahko pisala, kar da to gori, ne, za odjavljanje. Direkt. In se tudi za spodne. Samo upaj je bilo ten crowd, tega vidite, mi se že začelo na ršenje avtorskih. Ja, pizda, ne bo šlo. Previto, kaj si želimo zavljavati na socialnih obrežjih. Ne, niso, ne veš kaj, evo, vidim, vem, kaj je problem. Ne dela iz ta hates format. Ok, to moram jutri popraviti. Čakaj, malo spremljamo. Čakaj, ne bo zanim šlo, če bo lepo zaradi live zoom, ali pa da ne. Če ne pa on, ne bom brati zika. A, je spremljamo eksportom? Ja. V JPEG? Jo, da je pravno. Daj, provam. Ne. Look at this. Oh my god, to bo zdaj direkt, zase si... Če prav pindi, da si pomoč. Ja, zato, svega časa. Mašina je, pač tam je. Ja, pa ima da nekaj, kako so delo vse. Če mi si ga držil tekst. Sorry, I have to do something. Kaj je kisikam? Izgledamo tekst. Ja, jaz sem čisto isti, čisto isti. Ja, čisto isti. Malo še bugi. Kaže nekaj zdelo, pa se fano ne zanimljajo, to pa spustimo. A ja, to pa to že. Mario. Je, ker je taki isti, ne? Kot ti ješ nekaj. Isto nekaj. Zdaj prvi challenge, kako bo porezal ozadje. Zato, ker je zadej pač šank. Ja, pejmo, ne. Stres, ne. Bi mogli biti, ne.
Zato, ker je gor je control net, ki v bistvu ima edge detection in ti gleda robove in ti pol po robovih poreže. Je to kontrast gledal, ne? Ja, edge detection v bistvu prvo vse skupaj spremeni v grayscale, potem pa šopa fotko. Ok, malo je rumeno v strani, pač, ignore this. Tu zdaj pač napišeš, da je to can. Daš safe. V bistvu je fajn, da jo, ne? Zdaj tu mi, seveda spet naslednji mesec, to bo zdaj naslednji mesec narejeno, ampak razvijamo sistem, ki bo ugotovil, kaj je na sliki, samo od sebe. Ampak fajn je, da ti prompt v bistvu poveš, to je beer can. Pač to je can, remember this, ne? Kao, evo da, no, kaktus. Da ta rumena ne bo motila. Zdaj pa da vidimo. I don't know what's gonna happen, we'll see. Marko v pisarni vedno nalaga norde, tako da, I guess, da bo. Samo da bi bila opcija, da bi bilo več fokusiranih produktov najprej. In kako to misliš? Najprej se vem, da smo že podrojali, podrojali neče produkte, se zdravljali neče header, pa se mi ovih več na header, ne? Ok, cool, cool ideja. Pač, ne vem, 2, 3, 4, se sem mogoče isti produkt, samo različne, ne? Absolutno izvedljivo, cool feedback. To je dejansko... Naslednji mesec. To ne bo naslednji mesec, to je pipeline že poln, ampak Q2. Ajde, recimo. Lahko bi bilo boljše. Ampak ajde, spet malo pesek, kao odstranjen. Ok. Še shadow, da na levi strani, kot se pravi? Ja, shadow tole, nek soft shadow tule. Mislimo, slavo sliko resni slavo. To je malo. Pač nekaj sliko, vaša zdaj ste bilo, pa nekaj. Ja, to je to. Če daš to, potem delo. Se veš, fora je, da ljudje v e-commerce shopih ponavadi imajo profesionalne fotke. Ampak pač naredijo, to, kar smo mi govorili z njimi, oni naredijo eno fotkanje na leto. In tistem enem letu bacijo vse produkte v one bele bokse, jih poslikajo in looks perfect. In daš vsem not in v bistvu takoj poreže. Ha, dobro. Pa če sem malo zjebal, da si to zasnil. Od spoda, da veš. Od spoda veš, če ni slika danes. Če daš instrukcijo, da naj ne zmorfaš fotke, ne? Tisti fotograf to slika, ja. Je to že zelo ljudi. Ja. Zdaj, veš, cool je to, da fotke so zdaj, v bistvu, ta cel AI je zdaj res prišel tako naprej, ker zdaj vsi to delajo, pač look at us, ne? Pač v vsakem mestu na svetu je zdaj en tak tok, kjer nekdo predava nekaj takega. In se ful razvija, ful ljudi zdaj trenira tudi take zadeve, veš, ugotovi, če mu jaz rečem, da je can, ugotovi, da je morfan in ga potegne ven. Ker to je v bistvu matematična enačba, da ti potegneš ven, ga zravnaš, batiš gor, evo, imaš poravnano. Ja, evo, tudi live demo je bilo. To je to, če ima kdo kako vprašanje, ali? Še live demo je rad. Kako ste ekonomiko računali in izvisi? Kako ste ekonomiko pri subscriptionu računali? Trenutno gledamo, da se nam pokrije infrastruktura. Marketing effortov nimamo. Tako da v bistvu računamo generirano sliko. Vedamo pač generirano sliko, bacimo gor maržo, pa umejimo število tokenov, ki jih imaš. Zdaj, počasi bomo verjetno introducali nek, to je še malo po vojih, ampak neko token situacijo, kjer bomo rekli, določene akcije so bolj požrešne kot druge. Forke je off-scaling, ne stane nas skoraj nič. Veš, in tu lahko dobimo nekaj več marže, ker impacting stane pa full. To pa je pač matematično zelo požrešne zadeva, da ti narediš zdaj to, ne. Kaj je to? Da so pacienti šli, ne. Sada bi takega nista kupa. Ne, to ne. Ampak to ne. Se skočujem za to, veš, tako da ni panik. Ne sem subscriber. To je najbolj fun, ne, ko narediš svoj SaaS in pol... Ne, pa si lahko sigurno dobiš notification, da je nekdo plačal. Daj, $7, veš, klikneš gor Žiga Kerec. Pička, ti ima. Ne, vsak teden dodajamo... O, to je novo. Vsak teden dodajamo neke presete, pač probamo ljudi držati, pošljamo newsletterje, prišli so novi presete, predvsem za praznike in te Black Friday, Božič
ker sam je to malo bolj targetirano na e-commerce podjetja, ki živijo za reklame. Mm-hmm.